Tu je bila upravljena študija, ki kaže, da je treba biti pozoren na to, da je nevarnost zlasti v tem trenutku, da bi se tveganje za revščino pri ženskah bolj povečalo. Zato sem tudi sama poslala službi vlade za enake možnosti in evropsko koordinacijo pismo in poziv, s katerim jih pozivam, da naj pripravijo podobno študijo tudi za slovenske razmere, kajti treba je poznati, kje so tveganja, da se lahko potem tudi primerno ukrepa.